Spoštovani Ivančani, spoštovane ekipe, vodje in vsi, ki ste pripravljali to tekmovanje. Občina Moravska Toplica je največja občina v Pomurju in tudi v severovzhodni Sloveniji. Tako po teritoriju, kot tudi po številu krajevnih skupnosti. In seveda vaške igre, čeprav niso mogoče tekmovalnega značaja, so ena od najpomembnejših prireditev ravno zaradi tega, ker na nek način sodeluje večina krajev in seveda te igre povezujejo, združujejo, zabavajo in seveda na nek način tudi razvrščajo.